No, pozdravljeni. Danes vas pa vabim na kavo. To je zdaj moja doza kave, ampak vam bom nekaj povedala zanimivo resnico o kavi. Sama kava, sama po sebi, jaz jo sicer dajem med beljakovinska živila, zato ker po logiki skipi. In skodelica kave sama po sebi pomaga pri prebavi in pri dobrem počutju. Kava je meni v scenovi dobra. Ampak, a veste, kje se pa zatakne? Ne pri kavi. Kava sicer, če pretiravate, izplavlja B-vitamin, pa magnezij, pa kalcij, tako da ja, v tem primeru morate paziti. Ampak druga stvar je problem. Glejte, koliko ljudi, ki pijejo kavo in ki imajo jutranji ritual, poznam, ki rečejo, ja, veš, bom tista dober sladkor, res imam tukaj celo majčken tega rjavega. Zdaj, jaz sicer nisem iz te živilske tehnologije ven iz proizvode, ampak za moje pojme, pa kakor sem brala, je to po večini pobarvan bel sladkor. Tako da kako preizkusite, date ta bel sladkor v kozarec vode, pa točno vidite, če postane sladkor postane bel in voda ostane taka rjavkasta, pomeni, da v bistvu je samo barva šla stran. Tako da ni nujno, da je rjav sladkor res boljši sladkor. V vsakem primeru sladkor je sladkor in sladkorja se kaj hitro nabere. No, da ne govorimo o navadnem sladkorju, tega pa sploh ne. Vidim, da imamo tega pri nas, jo skoraj ga ne kupujemo, ker ga zelo, zelo malo uporabljamo, tako da je to ena taka stvar, ki je za vsak slučaj pri hiši, ampak drugače pa res minimalno. Poznam pa ljudi, ki uživajo, rečejo, veš, pa še zraven malo čokolade. In zanimivo, no tukaj sem pa res pobrala tisto, kar imam pri hiši, na koncu koncev in vam pokažem, kaj to pomeni. Tukaj imam eno čokolado, ki je 70% kakavovih delcev, ampak mene zanima deklaracija, predvsem to. In v bistvu ta je odlična, ima samo 23 gramov sladkorja, od tega prav sladkorja, ogljikovih hidratov 41 gramov, od tega sladkorja 23. To je precej, veste, na 100 gramov, to je res precej. Ampak poglejmo tle naprej. Tukaj piše na tele dark chocolate. Se pravi, na prvi pogled bi rekli, da je to res nekaj dobrega. Na deklaraciji piše ogljikovih hidrati 45 gramov, od tega sladkorje 41. Lahko rečemo, da je, čeprav piše temna čokolada, tukaj gor, je veliko slabša od prejšnje. Prejšnja tukaj je gorenka. No, ampak pa gremo naprej. Pol je pa tukaj čist navadna čokolada z lešniki. Čist navadna in poglejte, ista vrednost ogljikovih hidratov kot tale, kjer piše dark chocolate. Čist popolnoma ista vrednost. V glavnem vsakemu primeru je to koncentrat sladkorja, no in tukaj imam pa eno, ki pa lahko rečem, da je res dobra, je pa 70% kakavovih delcev in mogoče, če vam pomagam tale, ampak zdaj deklaracija mene zanima, je pa ogljikovih hidratov je 8,4, a to je na porcijo 33 gramov na 100 gramov in 27,9 gramov je sladkorjev. Vam po domače povem. Če pojemo 100 gramov te čokolade in koliko je to 100 gramov, to pomeni, da je to 3 takele tablice pojemo. 3 takele tablice pojemo, to pomeni, da smo dobili, tako kot veste, tiste vrečke poleg sladkorja, ki v bistvu ena vrečka je 5 gramov sladkorja. Se pravi, je to 5 tistih vrečkic sladkorja. Pa po možnosti, da date še noter v kavo sladkor, nastane sladkorna bomba. Zdaj pa kje pa problem? Zakaj vam to govorim? Poznam ljudi, ki jim po kavi naraste pritisk, krvni tlak. In zakaj se jim to dogaja? Glejte, sama kava sploh ni toliko problematična, kot kava v kombinaciji s sladkorjem. Takrat pa nastane, zdaj da me ne bo kdo za besedo držal, ampak nastane sladki strup, ker dobesedno uničuje našo presnovo, deluje na to, da pobere vse B-vitamine, pobere ogromno mineralov za presnovo in na koncu jih zmanjka za presnovo in ko nam zmanjka za presnovo, se začne dogajati, da se slabo počutimo. Pritisk naraste, kronično smo utrujeni, brez energije, da ne govorimo o tem, da nam začne nihati sladkor, da ko nam sladkor potem pade, imamo spet tisto željo, kaj sladkega pri hiši in pademo v začaran krog. Tako da že tudi en košček čokolade je tisto, kar je preveč.
Tako da, če imate željo po nečem v ustih, veste, s čim si jaz teščim to nekaj bi, ja, lahko košček čokolade, ampak to pomeni pol, res malo, pa zraven oreščke. Ampak ne te, ki so namočeni v čokoladi, ampak kupujem oreščke tako neslane in enostavno pojem zraven pest orehov ali lešnikov, pa čez še kozarec mleka ali pa jogurta in imamo obrok. Pa glih tako lahko vse, pa ni da se borim s svojim želodcem pa svojimi usti in brez slabe vesti si lahko privoščim skodelico kave. In zdaj pa, če se pa navadimo na to, da te naše brbončice, ki so tako razvajene, majčkeno odvarimo od sladkorja, potem je pa vse enostavno. Tako da, kdor ima visok krvni pritisk, komur žmigajo razne mišice, kdor ima krče v mišicah, ima pomanjkanje kalcija pa magnezija, kdor ima šumenje v ušesih, bobnenje v glavi, ima pomanjkanje kalcija, magnezija, tudi B-vitamina in takrat pod prvo začnite jesti hrano ali pa izločite tisto hrano, ki vam porablja te minerale in to je sladkor, ja, in tudi kava, če vam šumi v ušesih, tudi kava povzroča šumenje v ušesih, ker izplavlja B-vitamin. Da tukaj ne govorim naprej o hormonskih tabletah, o tabletah proti inzulinu, ampak dejstvo je, če vam je zdravnik predpisal zdravila, ne jih tudi on odpiše. Za vas je pa sporočilo, če imate zdravila, dajte toliko več B-vitamina, toliko več magnezija, toliko več kalcija, no in spodaj imate pa v glavnem povezavo do naravnega kalcija in magnezija pa do naravnega B-vitamina. Če iščete dober vir, pa ne veste katerega, dobite pri meni na spletni strani srečnoživljenje.com Kalmah pa Formulo 4 oziroma vam bom pokazala. Namečkam odhajam od tamle, ampak okej, bo že. Pa kje imam B-vitamin, ga imam pa tudi nekaj tukajle, gledajte takole. Sem tukaj. V glavnem, to je kalcij pa magnezij, tukaj noter je 180 tabletk z D-vitaminom. D-vitamin je pa spet potreben za dobro delovanje možganov in ljudem, ki manjka D-vitamina, isti znaki pomanjkanja D-vitamina so, kot če vam manjka B-vitamin, to je razdražljivost, popadljivost, vse vam gre na živce, menstrualni krči so potem, splošno slabo počutje, brez energije, povečano delovanje stresnega hormona, vi ste celi raztreščeni, no takrat vam pa seveda priporočam, dodajte še B-vitamin, lahko multi, tele so v bistvu zelo poceni, pridejo 14 €, pa se boste zelo dobro počutili po njih. Tako da, kliknite od spodaj na povezavo, pa boste zvedeli več informacij. Lepo se imejte!